gospod Franc Mikša, mnogoletni ste diplomat, ukvarjate se tudi s pisanjem. Kako to, da ste se odločili, da diplomat stopi tudi na pot pisateljevanja? Ja, da sem začel pisati, je bil zgolj slučaj. Smo se pogovarjali v juli na Starem trgu v Ljubljani s prijatelji in z ženo. Pa smo potem beseda nanesla na erotiko. No in potem sem jaz v tistem kontekstu povedal, da lahko na temo, ki smo se pogovarjali, napišem neko zanimivo erotično zgodbo, ki bi bila tako zanimiva za takšno sanjavo žensko dušo. Vendar sem tako nekako to napovedal, da bom kaj napisal, ampak nisem niti razmislil, da bi zares pisal. Potem me je kolegica čez dva tedna srečala in je že prašla, si kaj napisal, se rekel, neče nisem napisal. Potem me je vsako kratko samo se srečal, me je z istim vpraševala, potem me je začela še žena doma, moji s tema bom res napisal ali ne bom. No in potem sem se lotil pisanja, napisal sem eno erotično zgodbo, samo za prijatelje, to, da bi si prijatelji med sabo prečitali, nič nisem je namena, da bi rekel, to bila kakršnakoli knjiga. No, potem pa sem kasnej, leta 2011, ko smo praznovali, se približevalo praznovanje 20. obletnice osamosvojitve Slovenije, je Peter Toš, veleposlanik Peter Toš, predsednik kluba nekdanjih veleposlanikov, napisal pismo vsem, ki smo takrat delovali zadnja leta v jugoslovanski diplomaciji med vojno v Sloveniji in potem pomagali vzpostavljati Slovenijo, mednarodno priznanje Slovenije, članstvo v mednarodnih organizacijah, da napišemo svoje spomine. Teda sem poskušal nekako potem to na nek način združiti, sicer je to težko. Ljudje vprašajo, kaj imate erotika in diplomacija skupnega. Jaz rečem, seveda isto imata skupnega kot erotika in katerikoli drugi poklic in nič več. No, potem sem poskušal to nekako povezati v dvogovoru. Z prijateljem sva potovala na Karibske otoke, sva šla igrati golf, on me je povabil, ker je žena se zvila gležen in ni mogla na pot, imel je karto rezervirano in želel si je igrati. Seveda sem se jaz odločil in sem tudi na to pot šel. Potem se mi dva pogovarjamo na letalo o dveh najinih največjih strasteh. Ena strast so ženske, druga strast je diplomacija. No in sva potem povezovala vse te poti, ker je pa on kot diplomat deloval pri OVS-ju, času vojne v Sloveniji in prej, na Dunaju, je veleposlanik na Dunaju, kasneje je bil predstavnik tudi v Bosni, tako da je vse zadeve o tem je izredno dobro poznal, zato mi je tudi zelo kočljiva vprašanja postavilo. Tako da smo mi dva vsa ta vprašanja predelali v nekakšnem dialogu, od časa, ko sem jaz bil konzul, jugoslovanski konzul in namestnik generalnega konzula v Celovcu, seveda v zadnjem letu sem bil odpravnik poslov, takoj po volitvah v Sloveniji, smo se pogovarjali na to tematiko, potem sem se pogovarjal med vojno, kaj se je dogajalo v Sloveniji, kje smo sodelovali diplomati, kaj smo in seveda potem tudi prizadevanja Slovenije za mednarodno priznanje Slovenije in za vključevanje Slovenije v mednarodne organizacije, vključujoče EU in NATO in tako naprej. Teda na to temo smo se pogovarjali in potem seveda vse stvari valvijo na isto na letalo, vse, kaj se dogaja na letališču, kako smo bila na Karibskih otokih, kako smo igrali diplomatski golf turnir, seveda smo tam imeli priložnost se pogovarjati z različnimi diplomatimi. Ves čas pa so bile nekako v zadju ženske. Pogovarjali smo se o zgodbi o ženskah in o zgodbo svojo mi je pač želel povedati, ampak ni je mogel povedati v kratkem. Zgodba se je potem prepletala diplomacija, potem pa je rekel, ja bom naslednji dan povedal in naslednji, tako se zgodba erotične prepletajo. Na nek način pa smo se tudi pogovarjali naše erotične izkušnje, ki te peljejo gor od prvih zdaj od osnovne šole, gimnazije, študija in potem v zrelih letih. Tako da smo potem vso to tematiko se pogovarjala, veliko zanimivosti, veliko podrobnosti, tudi iz časa mojih priprav za konzula v Celovcu, v Zvezdni sekretarijatu za zunanje zadeve. Potem pa smo nekako na koncu, ko se vračam, sem še nekako miselni pregled v mislih, ko se vračaš, ko letalo prestaja, nekako, kako je kaj Slovenija v teh 20 letih uspela narediti in kaj Sloveniji nekako na nek način ni uspela urediti v teh letih, teda nekako se vrneš potem v mislih nazaj v domovino, ko se vračaš. Torej, diplomatski poklic ni nekaj suhoparnega, enoličnega.
bi lahko sklepal potem bralec? Gotovo ni enoličen in suhoparen. Odvisno je majhne države. Imamo zelo majhna predstavništva. Veleposlanik pa in diplomat pa še kakšna sekretarka. Je zelo veliko dela, ker se moraš ukvarjati z vsemi področji. Ne glede na to, ali si v bilateralni diplomaciji, multilateralni ali delaš kot konzul. Tako da mi smo nekako bolj univerzalni. V velikih ambasadah imajo sektorje, imajo na desetine diplomatov, ki se delujejo zelo specifično na posamezna področja. So eksperti za ozke področja, generalno jim pa nekaj manjka, potem nimajo vseh informacij in tako ne delujejo. Tako da diplomatski poklic je dinamičen, delovnega časa nimaš. Veliko obveznosti je zvečer, ne samo protokolarnih, tudi drugih. Tudi ljudje mislijo, ko greš na večerje, kako to je lušno, ampak na večerjih načnejo take teme, da moraš blazno razmisljati, kaj boš povedal, kaj ne boš. Tako da je tudi to je izredno naporno. In seveda, ves čas si vpet. Imamo mobilne telefone, smo dežurni, tako da te potem pokliče čez vikend, zvečer, kakoli se zgodi, si nekako si pripet. Ne. Je pa seveda zelo zanimiv poklic. Je pomembno je, kot si diplomat, ne samo da poznaš stvari, diplomacijo, mednarodne odnose, mednarodno pravo, mednarodne ekonomske odnose. V katero državo greš, je pomembno, da poznaš njihovo kulturo, zgodovino, umetnost, šport. Potem se lahko približaš, potem te nekako sprejme, potem lažje delaš. Prideš v nekatere strukture, katerih lahko gospodarske, politične, kateri lahko deluješ nekako v korist svoje države. In kako ste pri tej vaši univerzalnosti našli čas, da ste se usedli in začeli pisati knjigo? Ja, knjigo sem začel pisati pred 10 leti. Pisal sem jo z večjimi presledki in končal sem jo dejansko letos julija. Čeprav sem jo založbi že lansko leto izdal, ampak samo še zadnjo branje in čiščenje. Tako da seveda najtežje je krajšati samega sebe. Ne. Knjigo sem v prvi fazi skrajšal za 100 strani, v zadnjem mesecu pa še dodatnih 46. To ni lahko. Hotel sem pa povedati, ko sem to knjigo začel pisati, mi je nekako prijela strast. Strast, ki je prej nisem poznal. Tako da sem v 10 letih napisal 3 romane v slovenskem jeziku in ko sem bil na Irskem, en roman v angleškem jeziku, ki je tako obsežen, kot vsi trije skupaj. Ampak seveda ljudje vprašajo, kako pa sem imel toliko časa, če moraš to delati. Da sem pridobil čas, sem večino teh 10 let vstajal zjutraj ob 4:30, vse praznike, vse dopuste, vse konce tedna sem zgodaj vstajal in pisal in seveda televizijski dnevnik in informacije sem poslušal in prebiral, filmov in nadaljevanke tega na televiziji sem se odpovedal, tako da sem potem zvečer, če nisem imel večer obveznosti, sem še nekako 5-6 ur predvil, ko sem lahko delal. Nekako mi je potem to uspelo, ker ko sem bil veleposlanik na Irskem, smo imeli v 4 letih 4 predsedovanja. Začeli smo z OVSE, sledila je Evropska unija, Slovenija je bila prva od novih članic, to je bilo izredno naporno, veliko dela, veliko zahtevno. Imel sem samo eno namestnico, ki je bila odlična, in irsko tajnico. Tako da nas časovno je bilo težko kakoli spraviti. Potem smo imeli Human Security Network, to je mreža za človekovo varnost, ki je Slovenija tudi predstavljala na koncu, ko sem se pa vračal po svet Evrope. Nekako se je vse skoncentriralo v 4 leta. No, zato sem pa potem na Irskem, da sem najdel neko harmonijo med delom in užitkom. Delo je bilo precej stresno, tako da sem tisti negativni stres, ki sem se kar čez dan nabiral in večerih pri delu, poskušal oblažiti z pozitivnim stresom, ki mi je pomenilo pisanje. V pisanju sem se toliko zatopil, da sem bil čisto v drugem svetu in sem, tudi če sem čez vikend delal na dan po 12-14 ur, nekako fizično sem bil utrujen, ampak psihično sem bil zelo svež. Teda tukaj sem nekako eno ravnotežje uspel najti in sem prav vesel, da mi je to uspelo, ker drugače verjetno, če ne bi nek način neke lastne terapije, bi šlo tako rekel, si iznajdel, bi bilo vprašanje, kako bi se to poznalo na zdravju potem lahko. Kako so pa vaši kolegi, poklicni diplomati, sprejeli, da ste se lotili pisanja? Ja, do zdaj, koliko sem imel reakcij, veliko, so navdušeni, so mi čestitali, seveda nekateri so vedeli, da pišem, ampak ti so bili zelo redki. Seveda so me nekateri vprašali, so rekli, joj, kako je biti dobro veleposlanik v Švici,
da lahko še ste manj kot eno leto v Švici in ste že napisali knjigo, pa ste že tudi objavili. Po sem pa jaz rekel, to je res, ampak knjigo sem pisal tako, kar že prej povedal, 10 let, zdaj sem jo samo skončal. Ne? Da so potem se kar upravičevali, da niso mislili tako, ampak sem rekel vseeno, tudi če bi meni kdo drug rekel, bi morda podobno razmišljal. Ne? Tako da sem zdaj nekako sem to zaključil, zdaj bom pa v teh letih te knjige, zdaj bom jih pač objavil. Samo pri tej knjigi sem se nekako veliko naučil, tu bi rad povedal seveda, moja žena, ki je bila z mano zmeraj v tujini in doma, je na račun tega, nisma hodila na dopust, mogoče kakšne 3 dni vmes, se je prilagodila tem modelom in seveda na koncu in tudi vmes je knjigo kdaj prebrala in glede na njen poklic novinarke na televiziji, ki je mogla prispevke spravljati pri dnevniku v 1 minuto, pri tedniku 6 do 8 minut, imela izreden občutek, kako zadeve krajšati, da niso predolge in ker se s filmom, to je njena velika strast in dokumentarnim filmom ukvarja celo življenje na Irskem, je seveda obiskovala tudi Irsko filmsko akademijo, mi je bila zelo kritična in mi je nekako me usmerila seveda, se vsem nisma strinjala, tako da je bilo včasih nekaj vroče krvi. Vzem sem si čas, da sem potem razmislil, pa sem mogoče drugi dan predlog sprejel ga do delo in je bila seveda najbolj strog kritik do mene, ampak to je pripeljalo, da je knjiga kvalitetnejša, da je krajša, da se lepše bere, da je potem imela tudi založba, knjigo smo izdali pri založbi Miš iz Domžal, da je imela tudi založba in urednica založbe manj dela, da je nekako lažje smo jo pripeljali do konca. Vračate se v Švico, samo boste nedvomno ponesli knjigo, kako bo pa v Švici vaši tuji diplomati, kolegi, veleposlaniki sprejeli to novico, da ste pisali, ste že seznanili s tem? Ne, to je moja intimna stvar, to je knjiga napisana v slovenskem jeziku, tukaj sem jo izdal, to je za slovenski trg. Vse, kot sem povedal, je bila namenjena za prijatelje, zdaj pa če še bodo jo drugi ljudje brali, je pa tudi vredno, nič ni narobe. Seveda, kot kolegi diplomati, ki so me bliže, nekateri vedo, da se ukvarjam z pisanjem, ampak vsi čakajo na tisto knjigo, ki sem jo napisal v angleškem jeziku, ker bo prišla na trg, vsi bojo lahko brali, ampak imam še nekaj majhnih korekcij za narediti, verjetno bom poskušal to. Bom videl, kako bo delo, kakšne bodo obveznosti. Zdaj sem se malo zadnjo leto malo polenil, tako da v soboto in nedeljo ostajam v 6, ne več o 4:30. Ampak vseeno bom na nek način skušal, da to pripravim, delno je lektorirana, lektorijska mreža, delno bi še pa rad to vnesel in še neke majhne stvari popravo skrajšo, ker tista je res tako velikansko delo. Tisto je knjiga, ki se ti zgodi, tisto knjige ne moreš načrtovati pa napisati, se ti pač zgodi, se ti nekaj v glavo sede in ti drži za vrat, ti diktira, kaj moraš pisati in pišeš kot tužen. Druge 3 knjige, tukaj sem si pa seveda pisal, delal koncept in najboljše je pisati, ko ti pišeš knjigo, prvi osnutek. Pišeš, kajkoli napišeš, je v redu. Ko pa začneš brati, takrat se pa začne garanje. Ne? Tisto rewriting, popisanje, popravljanje 10-krat, 20-krat ali več, to je potem težko. In na koncu, ko vidiš, da hočeš res neko delo narediti, se moraš pač odpovedati. Stvari, ki so ti mogoče blizu, tebi se zdijo zelo pomembne, vsak podatek pomemben, ampak moraš potem gledati na bralca, to mi je žena v glavo tolkla ves čas, moraš gledati, da bodo lahko prebrali, da jih ne bo preveč zastranjevan, da bo linija knjige, ko teče, nekako valovila, da bo knjiga jih vlekla ves čas, da ne bodo šli stran od knjige po par stranih in to je izredno težko. Tega sem se zdaj nekako pri tej knjigi naučil, malo sem bil poslušen, malo trmast, ampak nekako vzik sem se naučil, tako da bom zdaj te knjige nekako v tem smislu poskušal predelati. Seveda, potem je založba uredniki, seveda računam, da se nisem ženil zdaj preveč zameril, ker sem bil tečen včasih pri tem delu, pa nekako ustrajal pri svojih stvareh, da bo še malo seveda poskušalo sodelovati pri tem in bom potem nekako knjige spravil do konca napisati. Pregovor, da za uspešnim moškim stoji zelo uspešna ženska. Sigurno. To velja v eno smer in drugo smer. Kdaj potem lahko pričakujemo naslednjo knjigo? Ja, te slovenske knjige obe sta napisane. Eno sem že lani konc leta poslal v založbi in zdaj sem rekel, da jo zamrznejo, ker si želim vzeti nekaj mesecev in jo zdaj s temi izkušnjami
In kaj sem se pogovarjal z ljudmi na predstavitvi, ki smo imeli v Križankah prejšnji teden, sem bil zelo vesel, da se je povabilo odzvalo nekaj več kot 130 ljudi. Včeraj smo imeli predstavitev v knjižnici na Ptuju, povabila se knjižnica Jožeta Potrča na Ptuju, v sodelovanju za knjižnico v Ormožu je prišlo več kot 100 ljudi in nekateri so vmes že knjigo prebrali, tako da odzivi so dobri, seveda jih potegne in diplomacija, ker je veliko, veliko podatkov in veliko stvari pove o diplomaciji, ki jih ljudje ne poznajo. Ljudje mislijo, da to, kaj vidijo na površini, ne? Da veliko uživamo in da je bolj protokolarno, bolj nastopaška, ampak dela je zelo veliko zadej. Ne? Tako da nekako mi je to dalo misliti, da tole dva romana še si vzamem nekaj mesecev za vsakega in jih temeljito predelam, zdaj bom to pač vedel, bolj bom vedel, kako narediti, kot sem vedel prej. Zmene se pač učiš, jaz nisem nek profesionalni, tole ne čutim se, kot da bi pisatelj, jaz pač pišem to za prijatelje, na nek način. Hvala lepa. Prosim.